Po 2 mesecih en lep pozdrav iz Strasbourga. Naj v tokratnem poročilu najprej spregovorim o kulturi. Parlament je včeraj podelil filmsko nagrado Lux 2012 filmu Io sono lì. Nagrada je namenjena filmom, ki kritično obravnavajo evropske socialne in politične teme ter pomagajo krepiti evropsko sodelovanje. Tudi sam sem glasoval prav za ta film, ga priporočam, da si ga ogledate. Sicer pa smo v tem tednu največ pozornosti namenili proračunu za leto 2013 in dolgoročnemu proračunu Evropske unije za obdobje 2014-2020. Že dolgo ni bilo tako žolčne razprave. Najprej imamo težave z realizacijo proračuna še za letošnje leto, saj komisiji manjka kar nekaj milijard evrov za izplačila. Drugo leto bo še slabše. Zmanjkalo bo denarja za kohezijo, pa tudi za kmetijstvo. V nevarnosti je popularen program Erasmus. Grozi nam celo financiranje po 12-tinah, če ne bo ustreznega dogovora na svetu, ki začenja zasedanje. Čeprav se večina držav strinja s predlogom proračuna, to nič ne pomaga. Le en sam šef države, na primer britanski premier, lahko blokira sprejetje celotnega proračuna. Prav zanimivo postaja, kako bo Barroso prepričal svet s svojo tezo, da je proračun ključni inštrument razvoja in ohranjanja konkurenčnosti, glede na to, da so investicije iz Evropske unije veliko bolj učinkovite kot tiste na nacionalni ravni. Pri tem je spomnil tudi na pismo Nobelovcev, ki so se postavili proti krčanju sredstev za znanost in razvoj. Opozoril je, da tisti, ki želijo klestiti evropski proračun, da želijo oslabiti osrednje evropske inštitucije. Zdi se, da se prav na proračunu tepejo različni pogledi o prihodnosti Evrope. Nekateri hočejo več Evropske unije in večji proračun, drugi šibkejši Bruselj in manj skupnega denarja. Ker gre za soglasno odločitev, so možne prav vse odločitve sveta. Močan proračun, šibek proračun ali pa nikakršen, če soglasja ne bo. Naj obodim nekaj podatkov. Na letni ravni je v proračunu Evropske unije 145 milijard evrov, kar je manj kot 1% skupnega bruto domačega proizvoda v Evropski uniji. Skoraj 95% tega denarja se vrne nazaj državam članicam. Vsak Evropejec plača v evropski proračun manj kot ga stane sladkorček za kavico na letni ravni. Evropa, kjer se je začela industrijska revolucija, je v zadnjih letih izgubila veliko število delovnih mest prav v industriji. To je tudi povzročilo, da so se močno spremenila geostrateška razmerja v svetu. Tudi zato Evropski parlament pozdravlja načrt komisije za krepitev vodilne vloge, vodilnega položaja Evrope v avtomobilski industriji in za krepitev industrije na splošno v Evropi. Ne glede na razmah storitvenega sektorja je industrija še zmeraj pomembna. Še zmeraj potrebujemo izdelke in surovine, kot so jeklo, pohištvo, hrana, oblačila, obutve, avtomobile, računalnike, telefone in drugo. Zato je pomembno, da evropska industrija okrepi svojo prisotnost tako doma kot tudi v svetu ter ponudi kakovostne in konkurenčne izdelke. To je nujno potrebno, če želimo ohraniti delovna mesta. In za konec še volitve. Z veliko večino smo izvolili novega evropskega komisarja iz Malte, Tonija Borgia, ki se s tem izognili še eni politični krizi. Zanj je glasovalo tudi lepo število članov iz leve strani parlamenta. Prihaja še en nov komisar, tokrat iz nove bodoče članice Hrvaške, baje bo iz vrst socialistov. Naj bo za tokrat dovolj, hvala za vašo pozornost in lep pozdrav iz Strasbourga.